Po vsej sili hočemo postati srečni, pri tem pa povzročimo ravno nasprotno nesrečo. Kot vešče v luč drvimo naravnost nesrečo. Čim močneje hočemo nekaj siliti, tem prej dosežemo nasprotje tega, kar hočemo. Amor di questa terra. Beloved of this land. Tu a che spirito tanti è. Dir rum und folge. Gloria e salute a te. Glory, health and happiness, smile. Che la santa è la tua parte. Thank you.
veselje in brez izigre zaželeno. Drugi zakon. Če hočemo od prihodnosti nekaj izsiliti, se zgodi vselej in brez izjeme ravno nasprotno. Popolnoma vseeno, kaj se je že zgodilo, kaj se trenutno dogaja in kaj se bo še zgodilo. Naj se torej zgodi. Let it happen. At 3 o'clock. At 3 o'clock. At 1 o'clock.